Spoštovane Korošice, Korošci, spoštovani župani, dame, gospodje, predstavniki medijev in vsi ostali gosti, v imenu Vlade Republike Slovenije se vam lepo zahvaljujem za današnji prijazen in hkrati deloven sprejem. Naša vlada si je za prvi regionalni obisk v okviru Slovenije izbrala vašo regijo Koroško. Na ta obisk smo se pripravljali dlje časa, potem ko smo že poslali k vam, da tako rečem, neko predhodnico, naše državne sekretarje in druge, ki so se pozanimali, kako bomo to organizirali, ki so tisti najpomembnejši izzivi v vaši regiji, o katerih bi morali spregovoriti in jih nasloviti tako skupaj, kot tudi na sami vladi. Danes smo torej med vami. To je zdaj naše sklepno srečanje, ki bo imelo dva dela. V tem prvem delu bo po teh mojih uvodnih besedah na vrsti kratka predstavitev dveh točk današnjega dnevnega reda našega jutranjega posveta. Najprej bo minister za javno upravo Boris Koprivnikar spregovoril o strategiji razvoja javne uprave do leta 2020. Ta strategija zadeva celotno javno upravo in prinaša številne novosti, ki bodo na tem področju prinesle boljše rezultate, več dobrega za državljane in državo. Na drugi strani pa bo spregovoril po točko 2 na kratko in predstavil, kaj smo danes dopoldne govorili, minister za infrastrukturo in promet, torej gospod Peter Gašperšič, ki bo predvsem spregovoril o tem, kar je bila danes rdeča nit mnogih sestankov, to je, kako prometno povezati vašo lepo regijo z avtocestnim križem, kako torej gledamo mi v vladi in mi skupno z vami na perspektivo severnega dela tretje razvojne osi. Naj uvodoma samo še rečem, da sem tako sam, kot tudi ministri danes opravil številne obiske, srečanja, imel prilike spoznati mnoge uspešne direktorje, ravnatelje, podjetnike, pa tudi znane kulturnike, športnike iz vašega okolja, skratka ljudi, ki delajo za vas, ki delajo za naše otroke, ki so ustvarjajo tisto prihodnost, ki si jo moramo vsi želeti. Prihodnost, v kateri bo Slovenija uspešna država, v kateri bo sobivanje vseh nas prijetno, v kateri bomo znali reševati medsebojna nasprotja, nesoglasja na kulturen in demokratičen način in gre za prihodnost, v kateri si želimo nekega trajnega, uspešnega, gospodarskega razvoja in seveda dovolj socialnih pravic in vsega tistega, kar dela življenje v neki družbi prijetno. Današnji sestanki so bili intenzivni in v drugem delu tega našega srečanja se bodo ministrice in ministri pridružili vam tu v dvorani in se neposredno pogovarjali z vami. Jaz bom odšel ven na kratko tiskovno konferenco, vi pa boste imeli priliko neposredno zastavljati vprašanja našim ministricam in ministrom oziroma predstaviti svoje poglede v razgovoru z njimi. To naj tudi simbolično pokaže, kako si želimo, da bi v Sloveniji postali in ostali bolj povezani, da bi se znali normalno pogovarjati tudi o težkih stvareh in da bi znali o tistih skupnih zadevah, za katere lahko rečemo, da so vitalnega pomena za vse nas in za našo prihodnost čim bolje sodelovati. Samo še za konec naj se vrnem na ta severni del tretje razvojne osi. Ta vlada ne želi dajati praznih obljub, želi pa pokazati, da razume in ve, da je to ključni infrastrukturni projekt za to regijo, ki ga mi podpiramo in bomo naredili vse, da se uresniči. Mi si želimo avtocestni križ povezati z Velenjem, Slovenj Gradcem in potem zahodnim, severnim, nadaljnim delom Koroške, s cestami, ki bodo omogočile boljši protok v vseh pogledih, ki bodo omogočile boljši in hitrejši razvoj gospodarstva,
kulture, prometa, sociale in še česa drugega. O tem bo kasneje spregovoril minister Gašperšič in o tem bo verjetno tekla še diskusija. Mi pa bomo predstavili, katere korake v tej smeri imamo v mislih in kako jih bomo načrtovali in izvajali. Toliko za začetek. Zdaj bom predal besedo ministru Koprivnikarju, da, kot sem napovedal, predstavi na kratko, kaj smo danes zjutraj na posvetu pravzaprav govorili v zvezi z spremembami na področju javne uprave. Prosim, minister. Hvala, predsednik, in lep pozdrav tudi v mojem imenu, v imenu Ministrstva za javno upravo in če se lahko dovolim tudi v imenu javnih uslužbencev, kar en velik del jih je tukaj danes med vami. Dana mi je zahtevna naloga, da v nekaj minutih predstavim tista temeljna izhodišča novega razvoja javne uprave, nadgradnje, za katera smo trdno prepričani, da bodo šla tudi v tej smeri, kot je rekel predsednik, v smeri povezovanja, učinkovitosti, povezovanja med podjetji, državljani in storitvami javnega sektorja in pa upeljave tistega stalnega zaupanja in stalnega izboljševanja. Mi smo si zastavili nekaj ključnih ciljev, ki jih za to strategijo, za katero moram takoj povedati, da se v velikem delu že dejansko tudi v praksi s konkretnimi projekti izvaja, in to je, da želimo, da je javna uprava strokovna, kakovostna, da je zelo učinkovita, da za svoja porabljena sredstva da maksimalni rezultat in da te rezultate tudi opredeli, da se javna uprava točno zaveda, da je tukaj zaradi uporabnika njenih storitev in ne sama zaradi sebe. Želimo okrepiti proces inovativnosti, drugačnih procesov, drugačnih pristopov, proces odgovornosti in na koncu, pa zame še posebej pomembno, želimo si okrepiti procese transparentnosti, da je vse, kar se v javnem sektorju za javni denar v okviru javnih servisov dogaja, tudi res javno in objavljeno. To je zelo učinkovit mehanizem, da se izognemo anomalijam in preprečimo nepravilnosti, namesto da se kasneje ukvarjamo z njihovo odpravljanjem. Cilji so usmerjeni predvsem v dva dela. En del je izboljšati storitve javne uprave, po eni strani poenostaviti procese, jih pohitriti, narediti bolj dostopne, jasne in enostavne. Po drugi strani pa ponovno dajemo en zelo velik poudarek tistim, ki te storitve izvajajo. Tudi mi vsi smo javni uslužbenci. Se pravi, želimo, da je prijaznost nekaj, kar ni zaželjeno, ampak pogoj, da je to strokovno, da so uslužbenci motivirani, usmerjeni v rešitve in predvsem, da tudi vsi javni uslužbenci zagovarjajo in živijo visoke etične standarde. Mi ne želimo, da so javni uslužbenci popolni, želimo pa, da so etični. In etičnost ne pomeni, da ne smeš narediti napake. Etičnost pomeni samo to, da zlonamerno ne ravnaš in načrtno ne delaš škode. To je tisto bistvo etičnosti, ki jo v tej strategiji zagovarjamo. Želimo razviti enostavno konkurenčno okolje in ne nazadnje, trdno smo prepričani, da je učinkovita javna uprava, s katero se vsi srečujemo vsakodnevno, en od ključnih pogojev za tudi široko družbo blaginje, ker če javna uprava deluje hitro, učinkovito, potem se tudi dodana vrednost ustvarja bolj uspešno in hitreje. Na osnovne tri ciljne skupine smo fokusirani, in sicer poslovni subjekti, podjetja, državljani in pa seveda ciljna skupina javnih uslužbencev, ki te storitve dejansko tudi izvajamo. Želimo, da je javna uprava fleksibilna in odzivna, transparentna, da ustvarjamo učinkovito zakonodajno okolje in poslovno okolje in pa da uporabljamo načela dobrega gospodarjenja. Mogoče bi samo dve besede na tretji cilj. Mi smo zakonodajno okolje v tej državi zelo zakomplicirali, zato ker smo ga zelo usmerili v procese. Premalo smo ga pa usmerili v cilje. In tudi tukaj želimo za to prenovo javne uprave poenostavljati postopke, dopuščati več svobode upravljavcem na vseh nivojih, hkrati pa zelo jasno določiti, kateri so cilji, ki jih želimo dosegati in uspešnost doseganja teh ciljev tudi stalno spremljati in meriti. Na tak način bomo lahko zgradili učinkovit servis, ki si ga vsi skupaj želimo. Obseg te strategije se sicer nanaša na ožjo državno javno upravo, pa vendar z določenimi elementi posega v vse nivoje družbe, tudi ne nazadnje na urejanje lokalne skupnosti v smislu javnih uslužbencev. Samo izvedbo bomo pa natančno opredelili v dvoletnih projektih, velik del teh se pa že ta trenutek tudi v praksi izvaja in bomo samo še stopnjevali v prihodnje.
glavnih 9 področij, bom mogoče kasneje opredelil samo nekatere tiste najbolj pomembne, da se ne bomo spuščali v vsakega posebej. Aktivnosti za pripravo te strategije dejansko potekajo že leto in pol, skoraj da 2 leti in sedaj smo v zaključni fazi, ko pričakujemo tudi sprejem te strategije. Želimo si pa mogoče samo, če dovolite, še nekaj poudarkov, te transparentnosti, ki omogoča učinkovito sodelovanje javnosti. Mogoče je del tega tudi današnji obisk, ko vedno pri vsaki ureditvi želimo dejansko iz prve roke od uporabnikov in tistih, ki bojo neko storitev izvajali, slišati, kakšne so želje, preden se začnejo neke rešitve pripravljati, da ne nastajajo kabinetno v nekih zaprtih krogih. Želimo si večjo transparentnost poslovanja in porabe v javnem sektorju. Mogoče ste v zadnjem času že opazili nekaj rezultatov transparentnosti in kar veliko se jih še pripravlja v prihodnje, tako na področju plač kot sicer javne porabe. Sami kot državljani se boste vedno več tega lahko ogledali na internetu, na javno dostopnih podatkih. In pa ne nazadnje tudi odpiranje podatkov javnega sektorja bo pomenilo, da bo tisto, s čimer država razpolaga, z evidencami, s podatki, z vedenji, dostopno tudi občinam in ne nazadnje poslovnim subjektom, da bodo lahko to sami uporabljali in nadaljne razvijali. Večja transparentnost je po našem trdnem prepričanju tudi osnova za večje zaupanje. Zaupanje pa je osnova za neko novo kvaliteto in bolj složen razvoj, zato to transparentnost tudi tako poudarjam. Sistem vodenja kakovosti, ne bom se spuščal v posamezne elemente, je treba ponovno oživiti in se sistematično ukvarjati z kakovostjo v javni upravi, tako kot se v vseh resnih podjetjih in tako kot je mogoče pred leti temu vprašanju že bilo posvečeno več pozornosti, s to strategijo ponovno oživljamo konkretne mehanizme upravljanja s kakovostjo, katere del je ne nazadnje tudi sama prijaznost. Tukaj je naštetih nekaj konkretnih projektov, ki so že pripravljeni in delujoči in namen nove strategije javne uprave ni, da izumljamo nove rešitve, ampak da jih začnemo predvsem v praksi zelo široko uporabljati. Te rešitve so predvsem usmerjene v izboljšanje zakonodajnega okolja. Mi imamo 19.000 predpisov, skoraj da 800 zakonov. To postaja neobvladljivo. To zakonodajno okolje je treba začeti poenostavljati, zatreba ga usmerjati v bolj jasne cilje in treba je sprejeti nek proces, ki je tem poenostavljanju zakonodajnega okolja nujen. Če poenostavljamo procese, potem moramo tisti, ki te procese izvajamo, javni uslužbenci, prevzeti večjo svobodo odločanja in prevzeti tudi večjo odgovornost. Samo ta proces, večja svoboda za večjo odgovornost za konkretne rezultate, bo omogočala, da bomo bolj učinkoviti in da bo tudi zakonodajno okolje lahko bolj poenostavljeno. Sprejemanje odgovornosti pa je, če mi dovolite osebno opasko, ena od težav, ki smo si jih zgradili v zadnjih letih in bomo v večji meri se morali naučiti, da bo vsak za svoje delo in za svoje odločitve začel sprejemati tudi jasno odgovornost, seveda pa zato mora imeti tudi dana pooblastila v zakonodaji. Tudi samo izboljšanje poslovnega okolja, temu dajemo veliko poudarka, temeljimo na urejanju vse na enem mestu, da lahko nek podjetnik, poslovnež, uredi vse od registracije podjetja do prijave davkov, do urejanja področja zaposlenega na enem mestu in da to na enem mestu ni samo pisarna, ampak je tudi internet, je tudi telefonsko svetovanje, skratka različni kanali, na katerih pa vedno dobiš isto informacijo in tukaj je še ena pomembna malenkost, ki jo je potrebno urediti in sicer, da bomo komunikacijo z državljani in s podjetniki uredili na področju na način življenjskih situacij in ne tako, kot je država sama organizirana. Ker državljane ne zanima, katero ministrstvo je pristojno za neko nalogo, državljana zanima, na katerem mestu bo uredil zaposlitev, na katerem mestu bo izvedel, kaj je z šolanjem in štipendiranjem, ne glede na to, ali je za to pristojno eno, drugo ali tretje ministrstvo in tako tudi načrtujemo prenovo vseh tistih portalov in načinov komunikacije z javnostjo, da bo bolj življenjska, bolj prijazna do končnega uporabnika. Na tak način bomo tudi zasnovali celotne naše spletne rešitve, orodja, ki so že sedaj v veliki meri na voljo in če mi dovolite samo eno primerjavo, mogoče majhno šalo, mi smo eden najbolj uspešnih evropskih držav v VEM točkah, vse na enem mestu. Imamo VEM točko za podjetnike, VEM točko za poslovneže, za registracijo podjetja, imamo VEM točko za štipendiranje in tako naprej. In ko sem naštel te VEM točke, mislim, da sem prišel do številke 45.
Se pravi, mi imamo vse na enem mestu samo 45-krat. Tukaj je naš problem. Spet govorimo o povezovanju, o sodelovanju, o življenjskih zgodbah, ko je treba državljanom omogočiti, da ima na enem mestu z tremi kliki enostavno informacijo dostopno, ne glede na to, kdo je za to pristojen. In pa nazadnje še to, govorimo o učinkoviti rabi virov. V zadnjem času veliko govorimo o zategovanju pasu. To je izraz, ki je meni izredno neljub. Govorimo o učinkoviti rabi virov, učinkoviti organizaciji, učinkovitem javnem naročanju, smiselnem. Učinkovito javno naročanje ni samo najnižja cena, ampak je najnižji strošek neke funkcije, ki jo moramo zagotavljati, ravnanje s stvarnim premoženjem, zelo poudarjamo projektni pristop in projektno vodenje in z tega projektnega pristopa postopno bo začel razraščati tudi programski proračun, ko dejansko integralna proračunska sredstva ne bomo razrezali, tako kot komu pripadajo, ampak bomo iz teh sredstev plačevali realizirane projekte in ustvarjeno dodano vrednost. To so mogoče tisti ključni poudarki iz te nove strategije. Upam, da se bomo vsi vsakodnevno z temi cilji srečevali in tudi, da bomo vsi sodelovali pri njihovi implementaciji. Sam se bom pa izredno potrudil svojo ekipo, da bodo enostavni, jasni in da bodo tudi urodja za to dana vsem na voljo. Hvala. Hvala, minister. Dajem zdaj besedo drugemu ministru, Petru Gašperšiču. Izvoli, Peter. Hvala, predsednik. Lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Torej, zdaj nekno drugačni temi, se pravi od nekih mehkih vsebin, da tako rečem, k bolj čvrstim zadevam, kot so ceste, hitre ceste, ki jih ta regija, kot je bilo danes že večkrat poudarjeno, nedvomno potrebuje. Torej, mi smo na temo tretje razvojne osi. Danes se pogovarjali že zjutraj na vladi, potem pa smo tudi ob enih imeli en tak kar konkreten in koristen posvet s predstavniki lokalnih skupnosti, s predstavniki civilnih iniciativ, regionalne razvojne agencije, na katerem smo, jaz mislim, da prišli kar do konkretnih in ugodnih sklepov, ki jih bomo v nadaljevanju torej tudi realizirali, jih bom tukaj tudi na kratko predstavil. Torej, govorimo o izgradnji tretje razvojne osi severnega dela. Vsem je verjetno dobro poznano, da tretja razvojna os poteka od južne meje s Hrvaško, nekje na mejnih prehodih Vinica in Metlika je predvideno, da se priključuje na Hrvaško meje in potem poteka nekako vertikalno do avtoceste Seka pri Novem mestu in potem poteka v vmesnem delu preko Zasavja in se priključuje na avtocesto A1. In potem od avtoceste A1 poteka potem po Šaleški regiji in potem do Koroške, se pravi preko Velenja, Slovengradca do Dravograda in potem še krak od Otiškega vrha po Mežiški dolini do avstrijske meje pri Holmecu. Torej, nedvomno vam je ta potek tretje razvojne osi na severnem delu zelo dobro vsem poznan. Ta severni del je nekako razdeljen v štiri odseke, ki so se, rekel, med sebojno ločeno umeščali v prostor. Kompletna trasa te razvojne osi v severnem delu je dolga približno 70 km. Ocenjena vrednost vseh teh odsekov je približno 1,3 milijarde evrov. Tale številka se kar nekako ponavlja, ne, to smo, bom rekel, se srečevali že s to številko podobno pri projektu T6, potem tudi pri drugem tiru, no in tudi tukaj se v podobni številki pogovarjamo. Zato je ta projekt dejansko zelo zahteven in moramo k njemu maksimalno odgovorno pristopiti. Zdaj, kot rečeno, ta severni del je razdeljen na nekako štiri odseke, ki so pa v različnih fazah umeščanja v prostor in s tem potem posledično tudi z vizijami za nadaljno realizacijo. Če govorimo o tem najjužnejšem odseku od avtoceste A1 do samega Velenja,
Tukaj je ravno prejšnji teden na vladi bil sprejet sklep, da se umeščanje v prostor nadaljuje po nekako varianti, ki je bila ocenjena kot najugodnejša že v letu 2010. To je ta zahodna varianta, ki se priključuje v Šentrupertu. V letu 2012 je namreč delo na umeščanju po tej trasi zastalo, bilo ustavljeno, pravzaprav sklepom vlade in se je zaradi tega, ker je ta trasa posegala na najboljša kmetijska zemljišča in je bilo to takrat strani Ministrstva za kmetijstvo ocenjeno kot nesprejemljivo in to je bil razlog, da se je potem poskušalo najti še rešitve v okviru drugih variant, tako da se potem to delo od takrat nadaljevalo na tej srednji varianti, ki je tukaj označena z F3. Bi bom v nadaljevanju še podrobno razložil, kakšni so zdaj načrti v tem delu. Potem v srednjem delu je pravzaprav to edini odsek od Velenja do Slovenj Gradca, ki je torej trasa že umeščena v prostor in bomo v nadaljevanju torej tukaj začeli z aktivnostmi na izdelavi projektne dokumentacije. V zgornjem delu, se pravi od Slovenj Gradca do Dravograda in od Otiškega vrha proti Holmecu, pa je, bom rekel, umeščanje v prostor nekako zastalo, zaradi tega, ker se je tukaj skušala sicer umestiti tudi ta tretji razvojno os kot hitra cesta, se pravi štiri pasovnica, kar pa je potem naletelo na težave tako pri samem umeščanju tako zahtevne ceste v prostor, zlasti v Mežiški dolini. Nastopile pa so tudi seveda težave zaradi potem visokih investicijskih vrednosti takšne variante, ki pa potem seveda niso bile ustrezno ekonomsko opravičljive z prometom, ki se na teh odsekih pričakuje v nekem planskem obdobju do leta 2040. Gremo zdaj mogoče kar podrobneje še po teh posameznih odsekih. Torej v tem spodnjem odseku, prvem odseku, kot rečeno, v preteklosti se je proučevalo veliko število variant, tukaj se vidi, ne, so razporejeni kot neki špageti, tile modri deli so torej ti odseki, ki se navezujejo na Velenje. Sedaj je torej ponovno odprta pot za umeščanje po tej trasi F22, ki se torej od Šentruperta navezuje potem preko doline v Braslovč do Velenja. Kot rečeno, na tej trasi imamo težavo, ker ta del te trase poteka po najboljših kmetijskih zemljiščih. Zato se je od leta 2012 do 2015 preučevala možnost umestitve v tem srednjem delu, kjer pa smo ravno tako naleteli na različne težave od tega, da določeni odseki potekajo po vodovarstvenih območjih, določeni odseki po območjih, varovanih območjih narave, tako da, bom rekel, strokovnjaki ocenjujejo, da bi bila dokončna umestitev trase po hitre ceste po tej trasi verjetno še zelo oddaljena, da bi dosegli vse te uskladitve. Zatorej je torej sprejeta ta odločitev, da se naredi še en ponovni napor, da se vendarle skuša doseči neke rešitve, ki bi bile sprejemljive tudi za kmetijski resor in tukaj računamo na neko sodelovanje, da bi torej prišlo do sprejemljive rešitve po tej varianti F22 in okolikor bomo pri tem uspešni, se lahko računa, da bi bil prostorski uredba v prostorskem načrtu lahko pripravljena nekje do januarja oziroma februarja naslednje leto in takrat tudi ta državni prostorski načrt sprejet. Skratka, dejansko ocenjujemo, da je tukaj najhitreje možno priti do dokončne umestitve v prostor. V tem osrednjem delu, kot rečeno, je potem zadeva prostorsko že umeščena in gre torej že za tako rekoč izvedbene aktivnosti. Te aktivnosti, ker gre za hitro cesto, ki bo torej tudi cestninska, bo izvajala družba DARS. Zato je tudi že bila sprejeta odločitev, da se torej te aktivnosti načrtovanja
izdelave projektne dokumentacije že uvrsti v načrt plan dela Darsa za leto 2015 in seveda tudi za naslednja leta. Tako da ocenjuje se, da bodo aktivnosti na izdelavi projektne dokumentacije potekale v letih 2016-2017, zatem se bo pristopilo k pridobivanju zemljišč. Tukaj mislim, da je tudi zelo pomembno, ravno tako kot pri samem umeščanju v prostor, seveda sodelovanje z vsemi lokalnimi skupnostmi, da bomo to pridobivanje zemljišč lahko čim hitreje izpeljali, namreč s pomočjo lokalnih skupnosti se izkušnje kažejo, da to lahko poteka potem mnogo hitreje in torej hitreje pridemo do teh pogojev, ko je možno pridobiti potem tudi gradbeno dovoljenje. Nekako je ocena, da bi te faze bile končane do leta 2018, potem pa se lahko začne priprava razpis za izbiro izvajalca in v letu 2019 po sedanjih ocenah bi bilo možno torej pričeti za izgradno tega odseka. Kot rečeno, to bo investicija, ki bo izvajalo podjetje DARS. Tukaj bo potrebno še neki aktivnosti izvesti tudi za samo usposobitev podjetja DARS, da bo lahko financiralo te odseke. Tukaj mislim predvsem na ureditev dosedanjih posojil, skratka refinanciranje in potem tudi omogočitev možnost priprave poroštvenih zakonov za nadaljne financiranje teh odsekov. Potem pa pridemo na odseke, kjer je bilo pa v letu 2012 pravzaprav umeščanje v prostor na nek način ustavljeno. Kot rečeno, zaradi težav s samo sprejemljivostjo rešitev, ki so bile predlagane, kot tudi zaradi ekonomske upravičenosti predlaganih variant. Zato smo danes na tem posvetu želeli doseči nekakšen dogovor, oziroma mislim, da smo ga tudi dosegli, da se v tem delu, se pravi v tretjem delu od Slovenj Gradca do Dravograda in tudi še v tem vodoravnem delu po Mežiški dolini od Otiškega vrha do mejnega prehoda za Avstrijo, da se preučijo možnosti še variant, ki ne bi bile tako zahtevne za umestitev in ne bi bile tako zahtevne za financiranje. Skratka, gre za modernizacije, rekonstrukcije v okviru obstoječe trase oziroma tudi kot možnost, da se umešča sodobna dvopasovnica v prostor. Skratka, želimo dejansko poleg teh dosedanjih variant, ki so se preučevale zlasti kot štiri pasovnice, da se torej odpre možnost preučitve tudi umestitve takšnih rešitev. No in mislim, da je bilo to danes nekako sprejeto, da se torej nadaljuje zgodba v tej smeri, da se torej v teh delih nadaljuje s preverjanjem možnosti za izvedbo takšnih rešitev. Toliko mogoče na kratko. Skratka, tukaj potem odpiramo možnost, da bi potem tudi hitreje zadevo umestili v prostor in potem tudi v nadaljevanju tudi v teh delih torej prišli do ustreznih cestnih povezav. V tem času pa smo danes na tem posvetu tudi predstavili načrte, s katerimi pa želimo dati poudarek predvsem na ustreznem gospodarjenju z obstoječo infrastrukturo, ki je v zadnjih letih nekako bilo preskromno. Vemo, infrastruktura za tega propada, tako da tudi temu delu bomo v nadaljevanju v naslednjih letih morali posvetiti večjo pozornost. Hvala lepa. Hvala, minister. Zdaj, glede na to, da načrtujemo v drugem delu to neposredno druženje z ministri in torej prisotnimi v dvorani, bom kar prešel v zaključni del tega našega nastopa, da ostane več časa. Jaz bi samo še to želel poudariti, da so danes vse ministrice in ministri imeli kar intenzivne kontakte s tistimi, bi rekel, področji in ljudmi, ki se ukvarjajo s stvarmi, ki so iz njihovih resorjev, tako na področju kmetijstva, kulture, šolstva, zdravstva, sociale in tako naprej. Povsod smo imeli kontakte, se informirali o zadevah, pogovarjali o njih, tako da smo res izkoristili današnji dan maksimalno za to, da skušamo
iskati že zdaj poti za reševanje problemov. Je pa tako, naj zaključim s tem, pomembno nam je, da se na Koroškem in v vseh ostalih regijah, ne, in v celi Sloveniji ljudje otresemo tistih blokad, tistih strahov ali bi rekel tistih miselnosti, ki nas vodijo v razmišljanje, saj se nič ne da, kaj pa zmorem sam, država ali nekdo drug je kriv za moje probleme in podobno. Država se zaveda in svojih odgovornosti in pristojnosti od njih ne bo bežala in bo tudi seveda za svoje delo vedno kritično javno obravnavana. Želim pa si, da bi tudi vi tukaj na Koroškem, tako kot ste že do zdaj pokazali, da imate veliko iniciativ, veliko energije, tudi mladi postajajo resen dejavnik v vašem gospodarstvu. Zaposlenost mladih se je v procentu dvignila glede na prejšnje leto. Imate zelo uspešna podjetja, dobre ideje, ne? Razvito kulturo, marsikaj, kar torej daje lahko nek optimizem, tudi nekateri zadnji kazalci so spodbudni, da bi torej vi tudi nam pomagali s tem, da nam pokažete vaše ideje, da nam poveste, kje vidite rešitve in kje vam potem še nekaj zmanjka, da lahko država priskoči na pomoč z neko drugo idejo, morda tudi s finančnimi sredstvi ali čimerkoli podobnim. Naj omenim še eno stvar, da ne pozabim, to sem pa pozabil, zdi se mi zelo pomembno to, da smo danes večkrat izpostavljali tudi pomen lesnega gospodarstva. Torej gozdovi, les, to je naše bogatstvo, ki ga imate tu v izobilju, poleg tudi nekih drugih jasno naravnih bogatstev. In tudi tukaj bo en ključen poudarek v prihodnje, da tako na Koroškem, kot tudi povsod drugod v Sloveniji, kjer je to smiselno, primerno in možno, zaženemo to panogo, da torej Slovenci to naše bogatstvo, ki nam ga nudijo gozdovi, uporabimo predvsem sami in da s časom preko razvoja teh poklicev, preko graditve, bi rekel žak, preko spodbujanja podjetij, pridemo do tega, da bomo spet v veliko večji meri, kot zdaj sposobni izdelovati tako polizdelke, kot tudi morda v celoti zgraditi lesene hiše sami iz našega lesa in tako dodati to vredno sami sebi in omogočiti razvoj gospodarstva in zaposlitve. Tako, skratka, delajmo vsak zase in si skupaj in iščimo skupaj rešitve, komunicirajmo, kot je bilo rečeno, bomo odprti za ideje, se na njih odzivali. Hvala lepa za vašo pozornost do tukaj. Zdaj zaključujem ta prvi del našega srečanja in predlagam, da se enostavno zdaj, kot sem rekel, malce pomešamo, torej še za nekaj časa ven, potem se vrnem in da se nekako izmenjajo mnenja v teh ožjih krogih. Hvala lepa.